Prav lepo pozdravljeni! Z vami je nova videofronta in tudi tokrat sem za vas izbral izvrstne posnetke, za katere upam, da vam bodo všeč. Oddajo pa začenjamo z videoposnetkom skupine The Watermark High. Človek že od nekdaj posega v divjino in jo uničuje. Kaj pa nam bo ostalo, ko divjine ne bo več? Morda posnetek, kot je ta. Butterflies inflict me, you see my hand, I'm shaky, I am not prepared.
prepared. I am not prepared. There is nothing like an unscraped skyline. There is nothing like a $2 beer to jerk my chairs. I give them freely. I give them. Življenje je čudna zadeva in tudi posnetek, ki sledi, ni nič manj nenavaden. Voda je življenje. Kaj se pa zgodi, ko zaplešemo v vodi?
Mislim, da je za tujce zelo fascinantna pol pretekla zgodovina Nove Gorice, ki so nekako tudi vsi odletemo. Moramo se zavedati pač nekako, da je Nova Gorica nastala v nekem določenem obdobju in je to obdobje tudi zelo zanimivo, tako za nas kot za tujce. Kakšen je pa vaš pogled na naravo? Skrbite za njo. Da ne boste pozabili, kako narava izgleda, si oglejmo sledeči posnetek. Thank you.
Še vedno bomo uživali v naravnih lepotah. Posnetek, ki sledi, je nastal v Ontariju v Kanadi.
Ladies and gentlemen, Sasas Sucks! Aparat. Pač, a si... Dejmo iti malo na zraku, ni lufta. Ej, majke mi, sorry vsem, res je, jaz sem kriv. Pejmo malo na zrak, pa se dobimo čez ene 15-16 minut tukaj nazaj. Ej, pomes na ročce si pijačo, zato da bo še ti, da bo manj mgle. Sedaj se bomo oddaljili od klasičnih filmskih oblik in se prepustili 3D animaciji v svoji najbolj fantazijski obliki. Uživajte! V Videofronti se ne omejujemo z žanri. Na vrsti je skejterski posnetek, ki ima med drugim odlično montažo. Your fortune will all be okay. That's how I deny time, but it was a burden.
dejansko so stvari tekle tako, ne, recimo od tistih 20 ljudi, ne, na koncerti, je stvar šla naprej, tako da jih je pozmeraj več, ne, zveliko, da imamo našo publiko, ki nas pride gledati, spodbujati na koncerte. Nažalost, koncerti zaenkrat se odvijajo samo nekje tle na Oriškem, ne, radi bi šli tudi kaj ven, ampak tu pozmo zajed v zajed, ne. Je pa to ono tako doživetje, kaj se vem, ne da se nekaj tako opisati, ne. Dejansko nismo vedeli, da bo to tako, ne. Nismo začeli muzika delati zaradi tega, da bomo enkrat imeli, ne, drče tega. Včasih so besede odveč in včasih je dovolj morje, da se lahko počutimo bolje.
Imeti sobo z razgledom je neprecenljivo. Predstavljajte si, da bi tudi vi imeli pogled, ki ga boste lahko videli sedaj. Posing for a Polaroid, see right through skeletons and x-ray beams. Time laughs, clouds and backwards falls, flow right through formulae, mutation scenes. Walking through a lucid dream. Walking through a lucid dream. Time laps, clouds and backwards falls on canvas. Walking through a lucid dream. Skeletons and x-ray beams. Walking through a lucid dream. Naslednji posnetek ima naslov Čas je sovražnik, vrhunska montaža in brezčasno mesto. In to je to. Tudi ta videofronta se je zaključila. Še imate čas za dobro dejanje. In ne pozabite, jutri je še en dan za še eno dobro dejanje. Uživajte!